Żuja, dobro že spet nazaj na mojem kanalu. Že je december, ne morem verjeti, kako ta čas leti, ampak danes imam z vas en drugačen video, nenavaden video, verjetno video, ki še ga niste videli na mojem kanalu, podobnega, česa podobnega. Ne vem, kdo ga je ustvaril. Imam spet problema, da nisem nikjer napisala, iz kje izvira, odkot izvira, oziroma da sem si ga zmislila, oziroma da sem rekla, da sem si ga jaz zmislila, ker si ga nisem. Tega verjetno že videli milijonkrat na družbenih omrežjih. Torej, delala bom video reverse make-up oziroma make-up na sprotnem vrstnem redu. Sliši se noro in ja noro. To je rezultat. Odala zgleda ok, ampak od blizu je... Daj. Hecam se. Če želite gledati video, gledam vam prej. Pa ne pozabite se naročiti. Pridem nagradna igra, verjetno do naslednjega videa. A ja, pa vesele božične praznike vsem. Vse bomo videli še verjetno prej, ampak vseeno. Vesele božične praznike vsem, vesele novo leto. I love you so much. Pa hvala za vse. Hvala za vse pozitivne sporočila, komentarje in tako naprej. A ja, rekla sem, da bom odgovorila na dve vprašanji. Dobila sem vprašanje, bo za novo leto. Ne vem še. Nemam pojma. In pa tisto drugo je pa bilo vezano na moj tatu. Ampak bom to naredila v enem videu, kjer bom pač povedala nekaj več o tem in tako naprej, tako da bom za to razpravljala, ok? Zdaj pa lahko gremo k videu. Torej, prva stvar je fiksator, ker je to prva stvar, ki jo uporabljamo, kadar delamo make-up. Znam, pa dobro, ne. Zdaj probam govoriti tako, kot je pravilno pač. Smo na vsem brnjem filmu trening, ker jaz ne. Torej, prvo bomo nanesle fiksator. Kaj zvi kem. Zdaj, druga stvar je lahko šminka ali pa highlighter, ampak jaz bom naredila tako drugo stvar šminko. To bomo vzela. Grozno. Še bolj grozno, ej, potem upravljak. Sploh, ko se posuši. Naslednja stvar bo highlighter. Da to prac vsem gor. Mogoče bom katere korake zamešala, da se furno prevečujem, ampak je to čist na moji rutini delati sedno nazaj, tako da I'm sorry for that. Drugače pa ni nujno, delamo vse po istem vrstnem redu, tako da mogoče jaz delam kaj prej kot dve, ampak delam jaz po svoji rutini za nazaj. Vzela bom to paleto, ne vem kateri bom kar tega vzela. Da bomo sreti, da bo vse predilo. Odlično. Ne bom. Ok, highlighter je gor. Zdaj naslednji korak. Je, ne, kar naslednji korak. Ne vem, pravim si kaj predstaviti, kaj naredim pred highlighterjem. Ja, blush. Tako je. Samo da zajem, da poiščem en normalen odtenek blush. Srdečino. Ki bo primeren za danes. Ne, da mogoče ne. Nijem nič rdečega. Nijem pojem nič tega od Milanija, ne vem. Ne, oh, to je voza. Ja. Ja, ja, tega bi lahko. Blush oziroma rdečilo se da vedno po highlighterju. Vedno. Don't judge me, okej? O, ja, ja, okej. Mislim, kdo še daje rdečilo pred highlighterjem? Nobeden. Tu še malo. Odlično. Ne moram vreda res to delam. Take skrajnosti pa nisem nikoli mislila, da bom šla. Ampak bolj če... Ok, zdaj bi jaz najprej šla k očem, pa potem se bom vrnila na tekoči puder, bronzer in vse ostalo, ker tako delam.
Zdaj, prvo bomo nanesli umetne trepalnice, ampak ker želim uničiti lepih trepalnic, bom vzela ene, ki jih najmanj uporabljam in ki jih imam največ. Imam kar ene, ki z Kitajske. Bodam se flepilo na trepalnice in jih namest. Ker pred make-upom, pred očesnim make-upom sem šila vse ostale, moram namest umetne trepalnice, ker druga ne zgleda ok. Ker zdaj, ko je to nanesla, bom verjetno še dal eyeliner, ki bo promijal stoletje. We can try. Bom prispila prava, ker drugače boste bolj preživele v moji družbi. Tu, kaj vidi. Zdaj bomo šle k senčilu. In za senčilo bomo uporabila nekaj. Kaj se res me stavim? Prva, ki bomo uporabljali, je tale siva. Samo pomin, ta make-up ne bo najlepši make-up na celem svetu. Zdaj bomo pa nanesle ene leščičke. Oh, bog. All out. Level 99. Ta senčka je... no go. Čista groza. Naraz toh ne bi objela tega videa, ampak moram. Bom probala popraviti z pigmentkom od Makeup Revolution. Ta je res ekstremen. Katastrofa. Thanks pigment za pomoč. Naslednja stvar je... Zabila sem maskaro med trepalnice. To je čudno, ker sem prej nanesla gel za obrvi, ki se še ni posušil in je zdaj vse skupaj malo smešno. To je bronzerna hitrica. Potem je setting puder oziroma puder za fiksiranje. Ok, do zdaj še izgleda nekako normalno. To je to. Zdaj pa setting puder pod očmi. Zdaj mi v bistvu fiksiramo nič. Je na vrsti korektor. Ok. Pa vzelam od blizu. Grem raje stran, da bomo te preveč videli. Zdaj pa gremo k pudru. Upam, da nisem česa spustila. Hopso. Fashion all. Kupila sem ga širo, bomo da sem trofila v tene, ker če ne... En disclaimer moram da se opravičujem, če sem na različnih pozicijah. Mislim, če se kamera premika skozi video, ker mi je stokrat padla dol in sem stokrat popravila, tako da ne vem točno, kak je bil prvoten. Položaj kamere, ampak poskušala sem se približati. Ampak zdaj prej najboljši del, of course. Torej, zdaj pa na koncu še, čist na koncu, je pa še primer. Ja, tisti primer, ko ga nanesete čisto prvo, pred tekočim pudrom je zanesla na koncu. In zaključila današnji make-up. S tem... Ok, sem zelo dobro. S tem korakom jaz zaključujem današnje video. Upam, da vam bi video všeč, ker ste se to želeli videti. Raje kot decembrske favorite, tako da res hvala. Hezam. Torej, upam, da je bil video všeč, a jaz vam prijem.